Lepo zdrav, Aleksander tukaj. Za vas imam čisto novo knjigo Preboj zdaj. To je priročnik, kjer boste v 8 korakih dobili praktična, konkretna navodila, kako naredite preboj v svojem življenju. Danes imam za vas 3 akcije. Prvič, lahko naročite knjigo in dobite 4 evre prihranka, namesto 33 evrov je 29 evrov. Naročite Preboj zdaj takoj, kajti ta prihranek velja samo sedaj v tem prav posebnem prednaročniškem času. Naši bralci pravijo, da je to knjiga, ki je obvezno branje za vse, ki se želijo narediti preboj na kateremkoli področju življenja. Lahko zberete drugo varianto in sicer naročite knjigo Dobrojutrnica, Zajtrk za dušo 2 in Preboj zdaj. Vse skupaj za 40 evrov, prihranite 17,97 evra in naredite ne samo preboj življenja, dobite še neke inspiracije, motivacije. Tretji paket in to je paket 5 knjig Preboj zdaj, namesto cene 1,65 boste investirali samo 82,50 evra in dobili 5 knjig za rojstni dan. Je to fantastično darilo za vse, ki bi radi naredili preboj v svojem življenju. Še nekaj. Poskrbel sem tudi, da boste dobili še brezplačno zgoščenko. S to zgoščenko boste dobili še dodatno motivacijo, zagon, da uresničite svoje cilje, da greste naprej proti ciljem hitreje, lažje. Kaj pravijo naši bralci? Naši bralci pravijo, da ni na ključi, da boste vi dobili to knjigo sedaj v roke, ki ti gre za pravo inspiracijo. Ali zberete zdaj paket 1, paket 2 ali pa paket 3. Investirajte vase, investirajte v branje, ki vam lahko spremeni življenje, investirajte vase, zato ker boste s temi praktičnimi koraki, z izvedbo teh korakov, hitreje, lažje naredili preboj v svojem življenju, uresničili cilje, ki jih imate. In komaj čakam, da slišim, kaj vse ste uresničili, kaj vse ste s temi konkretnimi praktičnimi koraki prebili, premaknili in dodali v svoje življenje. Ko boste knjigo naročili, vas vabim, da ta znanja ne uporabite samo zase, temveč jih uporabite tudi za ljudi, ki jih imate radi. Namen knjige Preboj zdaj je, da spreminja svet, da spreminja življenje. Sedaj vam je na voljo v posebni akciji, v posebni ponudbi, samo za vas. Izkoristite to akcijo, naročite knjigo Preboj zdaj. Zdaj!